Seveda more iti mirno skozi, ampak da ne boste obupali še zdaj takoj, ne, ker nekateri, vidim, greste domov, bom zdaj predstavil tisto, kaj sem mislil na koncu povedal, bom povedal zdaj. No tak, da, glede na to, da ni bilo efekta niti z mirnimi, niti s takšnimi nasilnimi protesti, ki so, kjer so policaji dobivali v kocki glavo, kar je res nesmisel, ker oni niso krivi za to, kar so oni storili tam v tistih pisarnah, da ne bom vseh spravil v neugoden položaj, bom samo v svojem imenu najavil bom gverilo v treh fazah. To pomeni, prvi teden, naslednji teden se bodo začele dogajati akcije. Namesto, da bomo protestirali tako masovno, bodo dejavnosti potekale razpršeno. Tretja faza, zadnja, o drugi ne bom govoril. Tretja faza, zadnja, pa če se spomnite tisti starejši malo nadaljevanke Povrata kot pisanih, bo šla nekaj v tem stilu. Zadnja faza, dovolj imam jaz tudi vsega. Ne mislim zmrzovati vsaki teden tukaj, magari grem v zapor, resno, ne zajebavam se, odstopite čim prej, ko se bo meni vtrgalo, glejte, res, ko se bo meni vtrgalo, tak, nekaj tak, ja, še hujše. Zdaj pa vabim na oder Franca Trčka.